Potapiaș Căluci. Dimenzije potapljaške luči že dolgo več ne pomenijo moči svetlobe ali baterije in celo zelo majhne luči lahko proizvedejo zelo močno svetlobo. Ker velikost ni več odločilen faktor, se moramo bolj natančno posvetiti lastnostim potapljaške svetilke. Kot prvo. Potapljaška luč mora biti primerna za uporabo pod vodo. Luči, ki sicer tesnijo in so vodoodporne, a niso primerne za potop. Za varen nočni potop boste potrebovali glavno luč s povprečno močjo in baterijo, ki zadostuje za normalen potop, med 30 minutami in 1 uro. Rezervna luč vedno pride prav. Naj bo dovolj majhna, da jo lahko shranite v kompenzator plovnosti ali jo pripnete na naramnico. Zelo koristne so bliskavice, ki jih lahko pripnemo na vrv nekaj metrov od dna. Oddajajo svetlobne snope, ki nam olajšajo iskanje mesta potopa, ko se vračamo. Če želite imeti močno potapljaško svetilko, ki bo dolgo držala, izberite model z ločenimi baterijami. Ena izmed pomembnejših lastnosti potapljaške svetilke je način držanja. Majhne in srednje svetilke ponavadi držimo za svetilo, medtem ko imajo večje ročaj. Mogoče boste morali med potopom uporabiti obe roki. Zato je pomembno, da ima potapljaška svetilka sponko, s katero jo pritrdimo, ali celo karabin. Proste roke imamo tudi, če uporabljamo svetilke na čeladi ali na maski. Vendar v takem primeru ne moremo pogledati drugega potapljača, ne da bi ga zaslepili. Stikalo je lahko magnetno ali mehanično. Mehanični sistem ima slabost, da ima luknjo za gumb, področje, kjer lahko voda pušča in povzroči elektrogalvansko erozijo. Magnetni sistem bolj tesni. Prižigamo z gibanjem magneta zunaj ohišja zraven majhnega notranjega stikala, imenovanega rdeča žarnica, ki je občutljiv na magnetna polja. Odločilni faktor je izbira potapljaške svetilke glede na moč svetlobe, ki jo oddaja. Ponavadi je napisana na svetilki, na primer 20 vatov. To pomeni proizvedeno elektriko, vendar ima kaj malo opravka svetlobo, ki jo svetilka oddaja. Pravzaprav lahko z menjavo žarnice pridobite veliko svetlobe tudi v svetilki z manjšo močjo. Z namenom izboljšanja so nekateri proizvajalci pričeli svetilke in njihove moči označevati z lumni, fluksi. Pa naredimo hitro primerjavo med porabljeno močjo in proizvedeno svetlobo v fluksih. Nekateri proizvajalci so pričeli uporabljati izraz lux, ki izraža količino svetlobe na enoto površine. Odvisen je od razdalje, s katere se meri. Moč svetilke enaka klasični 20-vatni in 35-vatnim žarnicam je več kot dovolj za glavno svetilko, medtem ko so 50-vatne in 100-vatne bolj primerne kot svetloba za fotografije ali filme. Namesto tega raje izberimo manjšo rezervno luč, a še zmeraj naj ima razumno moč baterije. Glavna luč naj bi imela širok snop svetlobe, rezervna pa bolj ravnega. Običajne žarnice so sestavljene iz navitja v praznem steklenem ohišju.
Ko gre tok skozi navitje, se navitje segreje in oddaja svetlobo. Te žarnice imajo tri slabosti. Večina električne energije se porabi za toploto. Segreto navitje je zelo krhko. Svetloba, ki jo oddaja, je napram sončni svetlobi bolj rdeča. Da se izognemo prevladovanju rdeče svetlobe, lahko počasi večamo moč žarnice. Temu pravimo, da jo pregrejemo. Luč bo bolj bela, vendar bo žarnica bolj vroča in ne bo prav dolgo zdržala. Do bolj bele svetlobe lahko pridemo tako, da uporabljamo halogensko luč. Njena sestava je podobna tisti klasični žarnici, le da je žarnica napolnjena s halogenskim plinom. Druge vrste žarnic so HID, kar pomeni High Intensity Discharge. Svetilka je brez navitja in deluje z elektrifikacijo ionov halogena, tako da proizvede močen žarek svetlobe. Ob enaki porabi električne energije so šestkrat svetlejše od halogenskih žarnic, vzdržijo petkrat dlje in proizvajajo bolj modro svetlobo. Za delovanje potrebujejo pomožno elektronsko kontrolo, ki dviguje napetost baterij do 25.000 voltov, ki so potrebni za nastanek žarka. Te svetilke ne smemo zaporedno ugašati in prižigati, saj je svetloba, ko jo prižgemo, temna in rumena in se šele s časoma spremeni v svetlejšo, belo svetlobo. Namesto žarnic lahko uporabite LED luči, ki so bolj učinkovite, saj ne oddajajo svetlobe in je njihova svetloba zelo podobna sončni. Varnostno stikalo je vedno bolj pogosto na potapljaških svetilkah. Ker so današnje svetilke tako močne, obstaja možnost, da se svetilka poškoduje in ostale reči v stiku z njo, če se po nesreči vključi v torbi. Če svetilka nima varnostnega stikala, je priporočljivo odstraniti baterije ali žarnico. Ta ukrep zahtevajo tudi nekatere letalske družbe, preden dovolijo potapljaškim svetilkam na letalo.